Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Poglejte, morda je čas tak, ko rečemo, da nas je ujela spomladanska utrujenost. Mogoče smo brez energije kar tako, ker je bila zima predolga in premalo sonca. Mogoče nam celo primanjkuje denarja ali pa smo slabega zdravja. Ali se da pomagati? O ja, da, samo treba je nekaj storiti. Mogoče je tisto prvo, kar lahko storite, da pridete na brezplačna predavanja, o katerih bo govora tudi v tej današnji oddaji. Govorili bova z gostjo, ki je z mano v studiju, o energijski samopomoči. Torej, kako si pomagati, kako si lahko sami pomagamo, da nam bo bolje čisto na vseh področjih. Z nami v studiju je gostja iz Zagreba, Suzana Landripet, doktorica medicine, specialistka toksikologinja in energoterapevtka. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Mogoče najprej, da vas predstavim. Torej, gospa Suzana Landripet prihaja iz Zagreba. Diplomirala je na medicinski fakulteti Univerze v Zagrebu, tako kot smo že omenili, tudi specializirala, ampak že skoraj 20 let se tudi dodatno izobražuje na različnih področjih, tako imenovane nekonvencionalne medicine v Franciji, v Nemčiji in v Združenih državah Amerike. In kot energoterapevtka je diplomirana. Poleg tega naj omenim, da tudi poučuje zdravstveno osebje marsikje po svetu, se pravi tako v Evropi kot tudi v Sloveniji, kajti to, o čemer bova govorile, gre dejansko za medicino. Ampak dovolj, še to mogoče, prevajala bom, gospa govori hrvaško, ker je to po zakonu, se to zahteva. Tako, draga moja Suzana Landripet, precej dolg uvod sem naredila, marsikaj že povedala, ampak zdaj je pravzaprav tisto, kar me najbolj zanima. Namreč govoriva o energiji in energija kot taka je pravzaprav sestavni del človeka oziroma ljudje smo energijska bitja. Kaj bi vi pravzaprav rekli? Ali je to neka blodnja ali je to tudi dokazano? Prije otprilike pola stoljeća su u laboratorijama NASA istraživali ljudsku energiju. Pred približno pol stoljeća su u NASA-inih laboratorijih raziskovali človeško energijo. Dakle, mi ljudi smo protočna energetska bića. Mi ljudje smo pretočna energijska bitja. I sva živa bića su zapravo energetski sustavi. In vsa živa bitja su energetsko sestavljena. Tako, to znači da mi svaki dan energiju trošimo i moramo ju svaki dan nadoknaditi. To pomeni, da vsak dan energijo trošimo oziroma uporabljamo, zato jo je treba tudi iz dneva v dan nadomeščati. Čak i ako, nažalost, netko leži u komi, i dalje treba energiju da bi ostao živ. Tudi če kdo, nažalost, leži u komi, še vedno potrebuje energijo, če naj ostane živ še naprej. Energetska medicina se temelji na zakonima fizike, kvantne fizike. Energetska medicina temelji na zakonih fizike, kvantne fizike. Tako da svi oni gledatelji koji žele više znanstvenih dokaza mogu ih naći u knjigama Barbare Brennan. Zato vsi tisti gledalci, ki želite najti morda več teh dokazov, si lahko preberete o tem več u knjigah Barbare N. Brennan. Dakle, to je američka fizičarka koja je isto sudjelovala u NASA-i i kasnije znanja dala u javnost. To je ameriška fizičarka, ki je ravno tako sodelovala u NASA-i, kasneje pa je svoje znanje predala javnosti. Nas, obične male ljude, zanima kako nam uz pomoću energije može biti lakši život. Nas, navadne ljudi, pa zanima kako bi s pomoću energije lažje živeli. I energetska medicina se sastavlja i od najnovijih znanstvenih tehnoloških dostignuća. In energijska medicina je danes vsebuje torej najnovejša znanstvena dognanja. A isto tako združuje tisućljeća stara iskustva prijašnjih civilizacija i kultura na našem planetu. Ravno tako pa tudi združuje stara znanja prejšnjih civilizacij in kultur na našem planetu. Dakle, to je znanje široko i kompleksno. To je zelo široko in kompleksno znanje. Ali se može na jednostavan način svatko u svojem životu sa time koristiti. Ampak vsak se lahko v svojem življenju to tudi, vsak pa lahko to v svojem življenju tudi uporabi. I to je bistvo danas energetske medicine koja predstavlja jednostavno
daljni razvojni korak ove naše klasične medicine. In to je dejansko energijska medicina, ki predstavlja le naslednji korak naše klasične medicine. Za razliku od bioenergije i sličnih tretmana koje su već mnogi probali. Za razliku od bioenergije i različnih zdravljen kih je marsikdo že poiskusio. Ovdje imamo nekoliko osnovnih razlika. Tu vendarle prihaja do nekih osnovnih razlik. Pomeni da energoterapeut nikad ne rabi svoju vlastitu energiju, nego neutralnu energiju iz zemlje. Pomeni da energoterapeut ne uporablja svoje lastne energije, ampak prevaja energijo iz zemlje, ki je neutralna. To znači da nikad ne može biti škode, niti rizika, niti za klijenta, niti za terapeuta. Kar pomeni da nikoli ne more priti niti do nobene škode, niti nobenega tveganja, naj si bo za klijenta ali pa za zdravitelja. Isto tako, mi u energetskoj medicini pokušavamo doći do uzroka naših bolesti i problema. Ravno tako pa energetska medicina pokuša najti tudi uzroke naših težav in bolezni. Isto tako radimo na samopomoći. Dakle, da si naučimo pomagati sami, a ne da smo odvisni od drugih. Ravno tako se tu tudi dela na samopomoći, pomeni da si lahko pomagamo sami, ne pa da smo odvisni od drugih. Dakle, svi imamo u sebi energiju, svoje takozvane baterije i energetske mišice. Vsi imamo u sebi energiju, lahko bi im rekli baterije oziroma energetske mišice. Samo su nam zakrnele jer ih više nismo znali koristiti, zaboravili smo. Ker pa smo pozabili, ih nismo znali več uporabljati in zato su nam zakrnele. Nekad u prošlosti su ljudi više bili u stiku sa sobom, sa naravom, vesoljem, a današnja tehnologija nas je malo distancirala. Včasih su ljudje u preteklosti vendarle bili u stiku s naravo, s vesoljem, današnja tehnologija pa nas je od tega malo odvrnila. Tako da energetska medicina svakoga poskuša vratiti na izvor. In energetska medicina vsakogar poskuša vrniti nazaj na svoj izvor. Tako. Poglejte, premalo energije pomeni, da smo bolni, da imamo slabe odnose, da nimamo volje, da smo razdražljivi. Pravzaprav bi lahko naštevali še in še celo finančne probleme. O tem pišete v svoji knjigi. Da, u svojoj knjigi Energetska samopomoć sam pokušala jednostavno, poljudno što bi vi rekli, objasniti cijelu tu zadevu. Gospa Suzana Landripet je u svojoj knjigi poskusila tako poljudno, enostavno objasniti vse to o čemer se zdaj pogovarjava. Prvi dio knjige je namenjen spoznavanju, dakle da svatko tko čita može prepoznati sebe, svoje probleme i vidjeti odkud to dolazi. Torej, u prvom delu je vse razloženo, da vsak lahko najde sebe, da otkrije svoje probleme in da tudi ugotovi odkud to prihaja. A drugi dio je namenjen odgovorima na najčešća pitanja. U drugom delu pa so odgovori na najpogostejša vprašanja. Puno se danas o svemu tome znanju piše, ali nema dovoljno kvalitetnih i sistematičnih informacija. No, o vsem tem se danes na veliko piše, vendar pa primankuje kakovostnih in sistematičnih informacij. Nažalost, mi smo kultura tehnološki napredna, ali energetski vrlo iscrpljena. Mi smo, nažalost, kultura, ki je sicer zelo napredna, energijsko pa smo izčrpani. Jednostavno kao i auto kad ostane bez benzina, polako se kočimo i kvarimo. Tako podobno kot auto, ki ostane brez benzina, tako smo tudi mi vse bolj zakrčeni in tudi kvarimo se. U prošlosti naši djedovi, babice su živjeli mirnije i u skladu sa prirodom. U preteklosti su naši dedje in babice živjeli bolj u miru in predvsem u skladu s naravo. Tako je. I tada je ta jedna spontana obnova energije bila dovoljna. In zato je takrat bila neka spontana obnova energije je zadostovala. Kao i danas kad odemo na počitnice, vratimo se punih baterija. In tudi danes, če gremo na počitnice, se vrnemo s polnimi baterijami.
Nažalost, ritam života je sve brži, sve intenzivniji i nama uzme puno energije. Nažalost pa je ritem življenja vse hitrejši, vse bolj intenziven, zato nam jemlje energijo. I počasi se naš bankovni energetski račun prelazi u minus. In tako naš bančni energijski račun prehaja u minus. Subjektivno je ovo što ste spomenuli, osjećaj umora, stresa, nesanice. In čisto subjektivno se počutimo, torej imamo te občutke, da smo pod stresom, da smo nesrečni. Isto tako strahovi, manjak samopouzdanja. Enako je tudi strahovi in s pomankanjem samozaupanja. Ako nešto ne poduzmemo na ta upozorila. In če ne bomo nič storili, ko se ta upozorila pokažejo. Onda se javljajo teže bolesti i teži životni problemi. Se potem pojavljajo večji življenjski problemi pa tudi težje bolezni. Neko ima probleme u odnosima, neko u službi, većina sa financama. Nekdo ima probleme u odnosih, drugi u službi, većina s denarjem. Denar je samo oblika energetske razmjene među nama. Ker denar predstavlja samo obliko energetske menjave med nami. Tako. Dakle, sa više životne energije sve se to da izboljšati. Če imamo več življenjske energije, bomo vse to lahko izboljšali. Otprilike, životna energija je kao sunce. Lahko primerjamo življenjsko energijo s soncem. Kada ima dovoljno sunca, na našem planetu se razvija život na svim nivojima. In če je sonca dovolj, se na našem planetu življenje razvija na vseh nivojih. I za biljke, i za životinje, i u oceanima, i na zemlji. Pomeni za vse, za rastline, za živali, u oceanih, pa tudi na zemlji. Energetski gledajući, mi imamo takozvani matriks u središtu zemlje. Če pa pogledamo energijsko, pomeni da imamo matriks u središću zemlje. On je kao jedna sirova energija, poput nafte. Predstavlja nekaj podobnega kot nafta, to je neka surova energija. Neutralan je i svi ga rabimo za život, i biljke, i životinje, i ljudi. Torej, matriks je neutralen in vsi ga potrebujemo za življenje, rastline, živali in ljudje. Sve što trebamo, naučiti jednostavne energetske vaje, da se znamo priklopiti i črpati taj matriks. In vse, kar je potrebno, je, da se naučimo neke preproste energijske vaje in da lahko črpamo iz tega matriksa. To je kao da bi imali vlastitu benzinsku črpalku u svojem dvorištu. To pomeni kot da bi na svojem dvorišču imeli svojo lastno benzinsko črpalko. Dakle, energija je tu, svugdje oko nas i samo se trebamo spet sprijazniti sa svojim vlastnostima. Torej, energija je vse okrog nas, mi se moramo samo spet soočiti svojimi lastnostmi. Ja sam, nažalost, imala isto teške zdravstvene probleme. Tudi gospa Suzana Landripet je imela teške zdravstvene težave. Zbog teške astme u djetinstvu i mladosti sam zapravo tražila po svijetu pomoć. In zaradi teške astme, ki jo je imela u otroštvu i u mladosti, je iskala za sebe pomoć. Klasična medicina mi je pomagala do določene mere, ali dalje svejedno mi je bilo slabo. Torej, klasična medicina je lahko pomagala do določene mere, ampak vseeno se je bilo še naprej slabo. Na koleđima za energetski rad sam vrlo brzo pozdravila se. In na koleđih za energijsko delo se je zelo hitro pozdravila. Tako da su svi oko mene vidjeli spremembe i začeli prositi da bi oni rada poskusili. In tako so tudi vsi okoli gospe Suzane Landripet opazili te spremembe in so jo prosili, na jim pove, kako bi tudi oni lahko to počeli. U raznim zemljama po svijetu se već energetska medicina i uradno koristi. U nekaterih deželah po svijetu se že tudi uporablja energetska medicina pri uradnem zdravljenju. A polako, evo, dolazi u naše krajeve. In počasi pa prihaja tudi k nam, u naše loge.
Ja, mogoče bi zdaj le kar bil že čas, da omenim, kako pa tudi mi lahko pridemo do tega znanja o energijskih vajah. Poglejte, gospa Suzana Landripet ima brezplačna predavanja. In sicer v sredo, 5., potem 8. in 12. marca, vsakokrat ob 18. v prostorih bivše občine Vič, to je Trg mladinskih delovnih brigad 7 v Ljubljani. Mogoče še telefon, na katerem dobite lahko informacije, čeprav se ni potrebno prijavljati. Lahko se pride, vrata so odprta za vse, ampak telefon za kakšne druge informacije pa je 051-258-085. Glejte, predavanja so tri. Ali pomeni, da je treba obiskati vse tri? Ne, to so zapravo identična predavanja in samo so tri vrste termina. To so enaka predavanja z enako vsebino, vendar pa so trije termini. Zato, da ljudje se lažje prilagodijo, kaj ne? Tako, svatko može doći na predavanje i djeca i stariji, jer ja dok pričam, kroz sebe provodim tu energiju matriksa. Vsak lahko pride na to predavanje, od otrok do starejših, ravno zaradi tega, ker gospa Suzana Landripet med temi prevajanji to energijo, o kateri sva govorili, torej energijo matriksa, skozi sebe prevaja in ljudje to občutijo, kaj ne? Tako je, več do konca predavanja mnogi osjećajo izboljšanje. Že do konca predavanja mnogi občutijo določeno izboljšanje. Isto tako, lahko se zastave različita pitanja. In seveda na teh predavanjih lahko postavite tudi različna vprašanja. Za sebe, svoje bližnje, o bilo kakvom životnom problemu. To se pravi za sebe, za svoje bližnje in o kateremkoli življenjskem problemu. Se da tudi kupiti knjiga? Absolutno. Tudi knjigo lahko dobite, da potem recimo kupite, da lahko malo več pregledate še doma. Ja, po drugi strani, poglejte, energija. Človek je dobiva. Nekaj je dobivamo spontano vsak dan. Po drugi strani pa, glejte Suzana, ko človek včasih je v stiku z določenim človekom, pa potem greš od njega, ni nujno, da pride do konflikta, imaš občutek, da te je popolnoma izžel. Kaj se pa takrat dogaja z energijo? Ali mi ne moremo ohranjati svoje energije? Nažalost se dolazi do krađe energije. Nažalost, prihaja do kraje energije. I mi sve to možemo, ali ne znamo, zaboravili smo. Mi vse to lahko, vendar pa ne znamo, ker smo pozabili. Kao i u narodnoj izreki, vrijedi pravilo tko jači, njemu više. Aha, tako kot tudi u narodnem, torej u ljudskem pregovoru pravi, kdor je močnejši, dobi več. Dakle, ako smo mi izčrpani energetski, mi smo kao mali stari auto. In če smo energijsko izčrpani, smo kot kakšen majhen star auto. In svaki večji džip nas več može povoziti. In vsak večji džip nas bo že podaril in spravil. Ne znamo se zaštititi in žrtve smo drugih ljudi. Ne znamo se zaščititi, zato tudi smo žrtve drugih ljudi. Samo ako imamo više energije, mi postajemo energetski večji, dominantniji. Če pa imamo več energije, pa postajamo energijsko večji, torej dominantnejši. In drugi nas avtomatično zaobilaze, puštaju nas na miru. In drugi nas pustijo pri miru. Sva ta znanja praktično ljudi mogu isto tako probati, bilo na individualnim ili na grupnim delavnicama, srečanjima. In vsa ta znanja lahko ljudje tudi preizkusijo tako na individualnih srečanjih ali pa na skupinskih delavnicah. Kdje svatko na vlastitoj koži vidi nevjerojatno brzo promjenu. In vsak na svoji lastni koži lahko zelo hitro občuti neverjetno spremembo. Kao kad s avtom dođete na črpalku, prazan je, napunite benzin in on takoj ide naprijed. Tako je podobno kot z avtomobilom, če imamo tank prazen, pridemo na črpalko, dotočimo in avto takoj izpelje. Rekli smo, da se sve temelji na zakonima fizike. Povedali smo že, da je vse to, da vse to temelji na zakonih fizike. Tako postoji zakon o rezonanci, odnosno slično privlači slično. In tudi obstaja zakon o rezonanci oziroma da enako privlači enako. Ako imamo više energije,
automatično se privlačimo sa boljim ljudima i situacijama. In če imamo veliko energije, se čisto automatsko privlačimo z boljšimi situacijami, pa tudi z ljudmi, ki imajo več energije. Ako smo izčrpani i prazni što se tiče energije. In če smo izčrpani ali prazni, torej energijsko prazni. Nažalost se stvara negativni začarani krug. Se ustvarja negativni začarani krug. Dođemo do slabih odnosa, do slabih situacija. Ujamejo nas slabši odnosi, slabše situacije. Koje nam još više uzmu energiju. Ki nam potem še več energije požrejo. I tako spirala ide dolje. In tako gre spirala navzdol. Jako je važno shvatiti to što ste na početku rekli. Zelo pomembno je se je zavedati tistega, kar sva že povedali na začetku. Da je apsolutno cijeli naš život ovisan o nivou te živenske energije. Da je naš celotno življenje odvisno od nivoja oziroma količine te živlenske energije. Dakle, ne samo zdravje i dobro počutje, nego i služba, odnosi, finance, sve. Ne samo zdravje in dobro počutje, ampak tudi služba, odnosi, finance, skratka vse. I onako je sve oko nas ista energija u različitim oblikama. In tako je vse okrog nas ista energija u različnih oblikah. Mogoče še enkrat, da povabim na predavanja. Lejte, če spet rečem, mogoče takole, če bi radi pridobili nazaj svoje zdravje. Ste utrujeni, brezvoljni, imate težave v odnosih, se vam zdi, da vam primankuje energije in volje. Že bistvena sprememba bo, če pridete samo na brezplačna predavanja, ki bodo 5., 8. in 12. marca, vsakokrat ob 18. v prostorih bivše občine Vič, Trg mladinskih delovnih brigad 7 v Ljubljani. Torej, kot sva že povedali, predavanja so identična, potrebno je obiskati samo enega, občutili boste energijo, ki jo bo gospa Suzana Landripet prevajala skozi sebe in do vas, in če drugega ne, boste prišli domov vsaj bistveno boljše volje in če boste vi bistveno boljše volje, bodo tudi tisti okoli vas, pa boste tudi manj sitni in tako lahko odprete začaran krog že v pozitivno smer. No, da bom še povedala telefon, na katerem dobite informacije, 051-258-085. Mogoče še par besed, ali so te energijske vaje težke? Postoje lažje, a postoje i težje. Obstajajo tako lažje, kot tudi težje. Već djeca od 12-13 godina, pa do starih preko 80. Torej, otroci od 12 let naprej pa do recimo starejših, tudi preko 80-letnih. Svatko to može naučiti i izvajati. Vsak se tega lahko nauči in to tudi izvaja. Dovoljno je samo želja da pomognemo sebi, a onda i drugima oko sebe. Dovolj je samo želja da sebi pomagamo in s tem tudi pomagamo drugim okrog sebe. Dakle, ima više varijanti. Za one koji dođu bolesni postoje lažje. Seveda je so različne oblike, za tiste, ki so bolj bolni, obstajajo lažje vaje. A postepeno sa rednim izvajanjem će se pozdraviti pa će moći preći na težje. In seveda, če bo redno izvajal te vaje, se bo potem pozdravil in bo lahko prešel tudi na težje vaje. Dovoljno je 10 minuta dnevno, najbolje ujutro. Dovolj je 10 minut na dan, najboljše zjutraj. Da se napunimo sa tom energijom iz zemlje. Da se napolnimo s to energijo iz zemlje. I da cijeli dan imamo dovoljno benzina. In potem imamo cijel dan dovolj goriva. Kao što više puta na dan moramo jesti da si obnovimo energiju, tako je dovoljno ovo jedan put samo se malo najesti. No, in če rečemo, da moramo čez dan večkrat jesti, zato da se obnovimo svojo energijo, je tu zadostuje samo enkrat, da jemo to energijo iz zemlje. Tako. Ja, mogoče samo še enkrat podatke, brezplačna predavanja Suzane Landripet, doktorice medicine, specialistke, toksikologinje in energoterapeutke, z naslovom Energijska samopomoč v Ljubljani, 5., 8. in 12. marca ob 18. v prostorih bivše občine Vič,
Trg mladinskih delovnih brigad 7 in telefon 051 258 085. Hvala lepa, veliko uspeha vam in veliko zdravja in dobrega počutja Slovencem. Hvala i vama.